Živijo. Vse je pomlad, ampak je kar frišno. Tako ob 10 dopoldan, 11 stopinj. Danes vam bom pokazal, kako lahko na kolesarjenju prepoznate čisto vse rastline. Jaz imam zdaj pol urce do Renč, da se malo segrejem, potem se bom pa zdvignil na Kras. Ja, jaz osebno moram priznati, sem kar navdušen nad rožicami in drevesi, ki jih vidim po poti med kolesarjenjem, še posebej zdaj spomladi, ko vse cveti. In dostikrat se zgodi, da vidiš kakšno lepo rastlino in nimaš pojma, kaj je to za ena roža, drevo, grm, karkoli. Še ne tako dolgo nazaj je bila edina možnost, da nam je pri prepoznavi rastline pomagal nekdo, ki se na to spozna, kakšen ljubiteljski botanik, biolog. Vsekakor vam svetujem, da v vsakem primeru naredite fotko tiste rastline, ki vas zanima. Jaz vam bom pa izdal rešitev, kako lahko potem to rastlino v vsakem primeru prepoznate. Seveda, zdaj ena stvar je pač, da poznaš zvončke, trobentice, trto, bambus. To so tiste najlažje rastline, ki jih pozna večina. Čisto nekaj drugega pa je, da se po poti ustaviš pri lepem rdeče cvetočem grmu in rečeš: "Olejo, japonska kutina." Evo, sem govoril prej o bambusu in tle ga imamo ob cesti. No, ampak dajmo mi za začetek nekaj lažjega, prej ko se vzpon res začne. Ja, teh rumenih grmov je tle precej na Primorskem. V glavnem, kakorkoli, to je forzicija, oziroma vrtna forzicija. Še ena vrtna forzicija in od spredaj pa japonska kutina, ta rdeča. A tako, tukaj ob poti rastejo trobentice, ampak trobentice to rečejo samo laiki. Znanstveno je to Primula vulgaris in je najbolj razširjena predstavnica rodu jegličev. Zdaj, da ne boste mislili, da sem jaz kakšen botanik, niti ljubiteljski ne, ampak glih v tem je tema današnjega videa. Kako zdaj jaz to vem? Aha, in tukaj so pa oljke in lep razgled na en kos Vipavske doline. Se vidi, da sem brez kondicije, ker sem tako počasen tem vzponu. Evo, klanc je za mano. Večinoma sem ga prevozil v prvi brzini, kar je slabo. Ni kondicije, ampak bo. Pa naj vam razkrijem tančico skrivnosti. To je podobno kakor tista aplikacija Shazam, ki prepozna katerokoli muziko. No, če kdo slučajno ne ve za Shazam, naj povem v 2 besedah, to je aplikacija za pametni telefon. Če ste kje v kakšnem prostoru, da slišite po radiju ali pa po televiziji neko glasbo, ki jo ne poznate, ta aplikacija omogoča telefonu, da prisluhne tisti glasbi in vam pove, za katero pesem in izvajalca gre. Evo, bom na hitro naredil demonstracijo. In podobno je za rastline, se pravi, imaš aplikacijo na pametnem telefonu, narediš fotografijo in aplikacija ti pove, za katero rastlino gre. Fajn je, ker lahko rastlino fotografiraš v živo preko aplikacije, lahko pa preveriš tudi za kakšno starejšo fotko, ki jo že imaš v galeriji. Če aplikacija ni sigurna, za katero rastlino gre, lahko pokaže 2-3 možnosti in jih opremi s procentom verjetnosti.
Zdaj tisti uporabniki, ki so boljši poznavalci, ali pa če vidite, da je rastlina povsem enaka tisti, ki jo je aplikacija predlagala, lahko to potrdite s klikom na gumb, lahko pa potrdite tudi svojo lokacijo, kjer se nahajate in s tem pripomorate, da je aplikacija še boljša. Aplikacija vam ponudi znanstveno ime rastline v latinščini, pokaže njeno razširjenost po svetu, poveže do Wikipedije, v glavnem eno tako super orodje za tiste, seveda, ki vas to zanima. Mislim, je zanimivo to vreme. Zjutraj je bilo popolnoma jasno in sončno, 0 stopinj. Do 10 se je segrelo za 10 stopinj. Potem pa vsako popoldne pride neka oblačnost, tako da se ne segreje več kot do 12. No, zdaj pa mislim, da je čas za eno demonstracijo, da se ustavimo ob cesti, ob ta prvi roži in da skupaj ugotovimo, kaj je. Ja, zdaj od vas mogoče kdo ve, kaj to je. Jaz nimam pojma. Evo, pa smo ugotovili. Prunus spinosa, črni trn. Mako dobro. Ta aplikacija vam bo delala kjerkoli na svetu, ker ima umetno inteligenco in bazo podatkov iz celega sveta. Jaz sem jo poskusil tudi v tujini, ko sem videl meni neke popolnoma neznane kaktuse in jih je uspešno prepoznala. Kar je super, je tudi to, da jo lahko uporabimo kar preko spletnega brskalnika, tako da lahko prepoznate tudi kakšno rastlino, ki jo imate shranjeno na svojem računalniku. No, pa dajmo mimo grede še to. Prunus cerasifera, češnjelika sliva. Tudi ta je prunus, ker če jaz prav razumem, je potem to sestrična od črnega trna. To je, se pravi, aplikacija Plant.net. Odličen pripomoček za vse tiste, ki želite na terenu prepoznati rastline, ki jih vidite. Link do aplikacije bom dal v opis videa, enako tudi za Shazam. To pa ni edina aplikacija za ta namen, ampak jaz uporabljam Plant.net. Ne odgovarjam pa za to, kar boste vi zdaj s tem znanjem naprej počeli. Jaz pa že nazaj v Novi Gorici. To bo enih dobrih 50 km, kakšne 2 uri 15. Tudi link do vadbe na Stravi bo od spodaj v opisu videa. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.